Torej, da bi razumeli bibliometrijo in kvantitativno ocenjevanje, moramo vedeti nekaj več tudi o peer-review, o oceni ekspertov, oceni izvedelcev. Tukaj imamo kar kolegijalna ocena več slovenskih prevodov in možnih povezavah med temi dvemi področji. Torej, peer-review ali ekspertna ocena, izvedenska ocena je v bistvu en proces, v katerem pač ekspert ali strokovnjak oceni s tem, da svetuje v uredništvu revij, katere članke se objavi in pa raziskovalnim agencijam ali drugim financerjem, katere projekte ne financira. Obe področji, torej znanstvene revije kot medij za objavljanje raziskovalnih rezultatov in pa seveda znanstveni projekti ali pa širše lahko bi imenovali tudi programi ali kakšna druga nazive, sta enako pomembni za razvoj in delovanje znanosti. Zato sta tudi sistema podobna. Seveda enem in drugem imamo večje število raziskovalcev, znanstvenikov in manjše število možnosti, tako za objave kot za financiranje projektov oziroma programov. Pri obeh seveda želimo objaviti ali financirati tiste najboljše, ne? Ker je to v interesu znanosti, širše seveda znanstvene skupnosti oziroma znanstvene politike ali raziskovalne politike, gledano finančno. Recenzije, torej tem izvedenskim ocenam rečemo tudi recenzija, seveda razumljivo je. Sistem recenzije oziroma teh izvedenskih ocen je začel pri znanstvenih revijah. To je bil začetek. Druga področja, projekti, programi, so ga prevzeli šele kasneje, nekje sredi prejšnjega stoletja, predvsem v Združenih državah Amerike, in to se je razvilo tudi potem naprej. Ta je začel že pri, mogoče že celo v 17. stoletju. Četudi je v osnovi, so začetku recenzenti bili člani ali uredniki, posameznik ali neki širši član uredniškega odbora. Zakaj so začeli uporabljati sistem recenzentov? Predvsem zato, ker se je znanost začela vse bolj diverzificirati, torej vse bolj specializirati in pogosto uredniki ali te, ki so urejali revijo, nekih področij več niso tako podrobno poznali in so se morali pač zanašati na mnenje tisti, ki so področja bolj poznali, bili bolj specialisti in zato so pač uvedli neke recenzente. Agencije in druge sorodne ustanove seveda so pa ta sistem prevzele, zato ker so tudi potrebovali nek sistem, ki jih je določal, kaj je vrednotenje znanstvene odličnosti, znanstvene kvalitete. Rekel sem sprva v ZDA, to sta te dve največji agenciji, največji National Science Foundation in pa National Institute for Health, torej National Institute for Health je seveda financer raziskovanja s potrebnim področja biomedicine, to je tisti inštitut oziroma tista ustanova, ki je podprla prve indekse citiranja pri Johnu Garfieldu, National Science Foundation pa pač financira ostalo znanost. No, na to sistem se je izkazal kot dober, a ne, so to prevzeli tudi drugje in danes je v uporabi posod v svetu. Prvo pri revijah, a ne, zdaj uredništvo, smo rekli, je sestavljeno iz strokovnjakov, pravilno uredništvo revija so vedno povabijo, vendar le največje strokovnjake z določenih področij, dobro poskušajo seveda tudi povabiti iz različnih geografskih področij, saj revije se nekako trudijo, da dokažejo, da so mednarodne revije. Ne? In te recenzenti so, predvsem te člani uredniških odborov, so pa, se jim pa pridružijo tudi drugi strokovnjaki. Pač revije imajo različen način, kako pridejo do teh strokovnjakov.
Pogosto tudi povabijo, če vidijo, da je nekdo objavil večkrat nek odmeven članek v reviji, da ga pač povabijo, recenzira še naslednje in podobno. Ne. To je včasih bil relativno zapleten proces, zamuden. Z elektronskimi revijami seveda se je ta prilagodil, imamo kar nekaj orodij, ki omogočajo ta recenzenski sistem, omogočajo tako avtorjem, da spremljajo, v kakšnem postopku je njihov članek, in pa recenzentom, da vidijo, kakšen je odziv na njihov recenzensko mnenje. Pa še nekaj eno, saj zame, ki včasih pozabim, dobim nekaj za recenzijo, da me opozori, aha, rok je, bo takrat in tak potekel, a ne, dejte pogledati ta članek, a ne, kako je, kaj je treba, ne. Seveda recenzija ima več pogledov, eden od, mislim, da je pomembnih zadev za recenzenta je tudi, da včasih pomaga avtorju, da vidi, da je mogoče neka tematika, področje dobro obdelano, vendar da je neka pomankljivost ali je mogoče neka teoretično pomankljivost v osnovi ali mogoče neka metodološka zadeva, ki bi lahko avtori izboljšali. Torej, ni mišljen ta recenzent kot nek sovražnik avtorju, nasprotno, resen recenzent seveda deluje kot pomoč avtorju. Seveda, če pa objava neprimerna, če vidiš, da ni moč nič narediti, ali pa če mogoče tematsko ne pada v kontekst revije, boš pa zavrnil. Problem so te nekatere nove revije, tudi one predatorske revije, ki so povezane žal s pojavom odprtega dostopa, o tem bomo še nekaj povedali, kjer je pa seveda ta recenzenski postopek samo na videz, v resnici ga ni, a ne, in za plačilo lahko vsak objavi vse, to je pač pomagljivost elektronskih revij. Seveda te revije so samo navidezne v nekem elektronskem svetu, jasno pa kvaliteta takih revij in tudi objave je močno dvoljiva, vsem ja sploh ni. To so članki, ki niso nikoli citirani. Torej, ta recenzija poteka pogosto v obliki dvojne anonimnosti, ne, double blind peer review. Ko avtori ne vedo, kdo so recenzenti, in pa recenzenti ne vedo, kdo so avtori. Zdaj, vrhunske revije, torej to so tiste res najboljše, najbolj odzivne, tukaj je zanimiv efekt dejavnika vpliva ali drugih teh bibliometrijskih meril. Zakaj je recimo dejavnik vpliva stabilen? Zakaj vsako leto vsaj teh vrhunskih najboljših revij, recimo prvi polovici najboljših revij, se ta vrstni red revij zelo redko zamenja? Podoben je. Zakaj? Vsi avtori si želijo objaviti v najboljših revijah. In bojo tudi svoje najboljše članke pošiljali te najboljše revije. Če vejo, da članek ni ravno na vrhunski kvaliteti, ga bo poslal kaki manj odmevni reviji. In v najboljših revijah dobijo najboljše članke, največji izbor in lahko tudi naredijo najboljši izbor. In seveda je to za to nek način neko bibliometrijsko merilo, se v bistvu vedno obnavlja, zato ker zaradi tega neke pravprav neke bolj družboslovne ali pa družbene zakonitosti, pač ljudje vedno pogledamo, kaj, kam bomo objavili. To, da objavijo recimo samo 5% poslanih člankov, ne pomeni še več. To so itak tisti članki, ki so najboljši. Ne? 30 člankov je recimo že kar, jaz sem tudi seveda eni od revij, ne, recimo so se začeli spraševati, ker smo zadnje čase kar nekaj preveč člankov sprejeli, ne? Torej prejeli smo jih tam do 40%, pa so rekli, ne, kaj pa je to, a ne. Zdaj pa dejstvo je mogoče, da smo res poskušali pomagati včasih posebej, če vidiš, da je avtor iz mogoče kake države v razvoju, pa vidiš, da je ideja dobra, samo da mogoče se ne zdaj ne najboljš, mislim, da je tudi prav, da se mu pomaga. Mislim, da je to nič narobe in da to samo izboljšuje. Znanstvena skupnost nima pa nobenih slabih efektov. Zdaj, to dvojna anonimnost ni posod absolutna, ne? Nekatere revije imajo tudi druge pristope, ali samo anonimni avtor, ali pa imajo neke bolj odprte sisteme. Ne?
Jaz imam eno vprašanje. Ja, prosim. In sicer me zanima ta dvojna anonimnost, kateri so še pač še drugi pristopi, ki se... Aha, to, kar sem začel omenjati. Ja, ja. Pa sem hotel preskočiti. Ja, prav je, da ste me opozorili. Imamo recimo tudi zelo zanimiv pristop nekega bolj blogovskega ali pa so tako neke vrste socialnega omrežja. Nek članek pride, a ne, in zdaj tist, ki želi, bo ta članek recenziral. Bo napisal svoje mnenje, uredništvo bo ta mnenja soočila in bo odločila, ali je ta članek za objavo ali ne. Torej, potem se seveda možno tudi, ko je že članek objavljen, da se potem razpravlja o tem. A ne. Skratka, drugi pristopi se poskušajo. Ni pa to enostavno, a veste, izpostavce, to je še huje bomo videli pri projektih, izpostavce pa reči, to pa ni dobro, ne, je lahko zelo nerodna zadeva. V Sloveniji smo imeli svoj čas te lokalne revije in moram reči, da veliko avtorjev, čim si mu kaj omenil, da kaj ni v redu z njegovim, je rekel pa na objavu. Češ, to pa lahko mene. Smo bili še bolj občutljivi mogoče kot kje. V tuji reviji si nekako pričakuješ, da ti bojo zavrnili ali pa da ti bojo dali neke resne pripombe. Ne? Je pa to pravim, nekako bomo videli še bolj pomembno pri projektih. Da je tam pa mislim, da zaenkrat, tukaj imamo neko alternativo, ne? Torej poskušamo vse javno narediti, a ne seveda transparentno. Pri projektih, ko gre za denar, pa se bojim, da zaenkrat jaz kakih drugih rešitev ne vidim. Ne? To je. Namreč, pri projektih obstaja, so neke druge zakonitosti. A veste, pri člankih je tako. A ne? Pri člankih je to, kdo je avtor, prav ni tako bistveno. Bistvena je kvaliteta članka. Ne? In zato konc koncu anonimnost ni tako huda. Ne? Pri projektih je pa prav prijavitelj projekta zelo težko ostane anonimen. Tega tudi pri ocenjevanju projektov praviloma ni. Zakaj? Zato, ker vsega prijavitelja projekta, programa ali podobne zadeve, ki bi bil rad financiran, a ne, je vedno sloni tudi na tem, kaj je prijavitelj oziroma prijavitelji, kaj so že do zdaj naredili. Na osnovi preteklega dela, vendar v veliki meri recenzent lahko oceni, a ne, tukaj govorimo seveda tudi o recenzijah za habilitacijo, za izvolitve profesorja, kar je seveda lahko še večji problem, ampak tem danes to ni današnja tema. Ker je brez tega, brez poznavanja preteklega dela, težko oceniti, ali je ta prijavljen projekt, program, prav takšen, da bi dosegal rezultate, ki jih želijo. Ne? Če nekdo v preteklosti ni imel menih rezultatov, lahko prijavi ne vem kak dober projekt ali program, boš močno dvomil, ali je sposoben ta raziskovalec, raziskovalna skupina to stori, če ni nas tega področja ničesa še naredila. Ne? Seveda, to je problem potem da se mogoče neke inovativne zadeve ne financira in podobno. Ne? Tudi pri projektih, programih, a ne, je ta, torej, če tega ne poznamo, ne, jih tudi ne moramo oceniti. Zato je popolna anonimnost prijavitelja nemogoča. Ne? Torej, to je osnovni zakon, a ne, in tega se nikoli, torej, vedno vemo, kaj. Konc koncev tudi iz priložene, ne vem, bibliografije je to možno. Te tudi razlika je v nadaljnih postopkih. A ne? Pozitivno ocenjeni članki v znanstvenih revijah gredo sicer lahko skozi nek postopek popravkov, običajno recenzenti rečejo ali mehni popravki ali veliki popravki, odvisno kako je, in potem a grejo v to. V objavo. Pri projektih, programih je seveda to kasneje, drugače, to lahko gre še v drugi krog, ni nujno, lahko je že v prvem krogu obdelan, ampak običajno gre še nek drug krog, pa se to še bolj podrobno pogleda, ne? Bolj podrobni izdelani raziskovalni načrti, ki se še dodatno spet ocenjuje s ocenjem ekspertov, torej teh recenzentov. Torej so postopki drugačni. Ne? Zdaj pri članku
je seveda možnost še, da objaviš kje druge pri projektih, programih, seveda ta finančna sredstva relativno omejena in je težko isti program, projekt, pol, če se nekje zavrnem, prijaviti kje druge, lahko pa prijaviti čez nekaj let, mogoče izboljšanega. Torej, anonimnost je v bistvu osnovni pogoj kvalitetne ocene. Gre za, namreč, problem je dejanska ali potencialni konflikt interesov, ker je v bistvu največji pomanjkljivost celotnega recenzenskega sistema. To je, če se ocenjevani, tisti, ki je ocenjevani in tisti, ki se ocenjuje, kako ali drugače poznata. To lahko seveda zelo vpliva na oceno, ne? Imamo tukaj zato težave, zato seveda te bibliometrijske metode. Pri enem prejšnjih predavanji sem pač povedal, da pravzaprav razmišljanje o bibliometrijskih metodah kot oceni kvalitete ali nekega projekta, so začeli razmišljati celo po eni tisti kratki, tistem eksperimentu obratov okol, ko sta iste prijave projektov dala različni skupini recenzentov in so bile ocene enostavno različne. A ne? Ja, ste? Ja, eno ja. Vprašanje imam še. Se pravi, kaj se pa pač takrat zgodi, ko so ta mnenja popolnoma razlikujejo, se pravi, da so neko pozitivno, negativno mnenje, pač kaj se takrat zgodi, recimo? Aha, nisem tole omenil. Seveda, najboljše je imeti čim več recenzentov. S temi se kar zadnje čase zelo veliko ukvarjajo raziskovalci. Neke ocene so, da je idealno število 7. Pa to ne zato, ker je pravično število, ampak nekako pri 7 recenzentih se vam ta zadeva mečken izravna. Pri 2 imamo že težave. Eden je lahko za, eden je lahko proti. Ne? Pri 3 je mogoče že boljše, ne? Ker imamo vedno možnost, da bosta 2 prevladana nad enim. Zdaj, da nekateri delajo neko v ravnovesijo te ocene, mislim, da to ni najboljša stvar. O, ekspertne ocene niso kvantitativne ocene, če tudi se poskušajo kvantificirati, da pač dajo oceno od 1 do 5 na različne segmente prijav, mislim, da to ni najboljši način. A ne, recenzent, to lahko zelo, mi smo primerjali te rezultate in eni pač dajo više ocene, eni dajo manjše ocene. To je približno tako, kot za študente, eni profesori ocenujemo z višjimi ocenami, pa mu prečil više ocene in drugi nižje, ne, tako je tudi pri takih ocenah. Tako da 7 je bila idealna števila, jaz mislim, da minimum je pa 3. Sedaj vprašanje je pa anonimnosti, a ne? Tukaj omenjam tudi osebne podatke. Tudi v Sloveniji smo imeli, kot se nekaj Slovenci, smo občutljivi na ta recenzenski sistem. Iz različnih razlogov smo pa imeli svoj čas primer, da je en raziskovalec, čigar projekt je bil zavrnjen, zahteval podatke o tem, kdo ga recenziral. Kar zelo zanimivim razlago, namreč rekel je, če je šlo za slovenske recenzente, so mi konkurenti, torej ne more biti objektivni, mislim, da je šlo z nekoga z področja humanistike, če pa so to tujci, pa raziskovalnega problema ne poznajo in me ne morejo oceniti. Torej, na koncu je samo še Ungor lahko recenzent, ne? Kar pa seveda vemo, da ga ne moramo priklicati. Ne? No, zanimiva reakcija, moram reči, da tukaj je raziskovalna skupnost slovenska zelo stopila skupaj. No, to je šlo seveda v politiko, v državni zbor, informacijski pooblaščenki in tako dalje. Ne? Tukaj so zadeve šle po neki zelo nenavadni poti. Informacijska pooblaščenka zahtevala te podatke. Jaz sem šel gledati. V Združenih državah Amerike so že 1977. leta Vrhovno sodišče odločilo na podobno pritožbo enega podobnega, ki je menil, da ga samo nekdo gor lahko ocenjuje, da je to kršenje varovanja osebnih podatkov. Torej, da se podatke o recenzentih ne daje. Na Kitajskem so začeli, to so poskušali spet objaviti,
nišče več ni hotel recenzirati. Torej, to so zadeve, ki so pač del tega. Zato pa naj bo več recenzentov, a ne čim več, je pa seveda to povezano s stroški. 7 recenzentov, vsak mu moraš, seveda to ni zaston, moraš nekaj plačati. Konflikt interesov je največji problem, a ne? Ker moraš že izboru recenzentov zelo čuvati, da do tega konflikta interesa ne pride. Torej, vsako ocenjevanje prijateljsko in, ali pa sovražno, ne, seveda se, nismo vsi prijatelji med sabo, je zelo nevarno in je boljše, seveda, kot sem rekel, več recenzentov in pa jasno vključiti neke bibliometrijska merila. Ali ta bibliometrijska merila uporabljati kot prag za vstop ali pa kako drugače, jasno nikoli pa ne kot končno odločitev, zato pa bibliometrija ni in tudi ne sme biti namenjena, to sem pa že omenil. Torej, konflikt interesov je vedno takrat, ko sta prijavitelj in tisti, ki ocenjuje v nekem medsebojnem odnosu. Kar pa je seveda znanosti, se spet težko izogniti. Izbor recenzentov. Zdaj, tukaj si pa seveda lahko zelo pomagamo z bibliometrijskimi metodami. To je mogoče nekaj, kar se šele uveljavlja. Mi smo zadnja leta, jaz in kolegi moje raziskovalni skupini smo to poizkusili. Mislim, da se je dobro obneslo. Namreč, ko izbiramo recenzente, izhajamo seveda iz vsebine neke prijave, projekta, programa, kakorkoli. Lahko seveda tudi, če gre za izbor recenzentov, za revije članka. Torej, uporabljamo nek semantični sistem, torej najdemo neke ključne besede, poiščemo morebitne recenzente, vendarle potem pa se vključimo v bibliometrijske metode. Bibliometrijske metode v tem, da vidimo, kdo bi bil torej, tudi primerni recenzent. Jasno, kaj si želimo. Da je nekdo, ki je že objavil ali sodeloval pri objavi članku z tega področja. Spet bomo pogledali, jasno, kot prvi ali kot zadnji avtor. Ne bomo tistega, ki je šrav za šravfo ali pa nek statistični izračun naredil, tist ne bo recenzent. Torej, mora biti ali tist prvi avtor, kar je največ naredil za članek, ali pa tist zadnji, ki je v bistvu seveda tist ugledni profesor. Zato imamo tudi en program, se imenuje, imenoval se Review Finder, zdaj smo spremenili ime Expert Lookout. Lookup. To je ena neodvisna, manjša nemško skupina, to bi rekel, podjetje razvilo. Prvo so bili vezani na ta javni bazo podatkov, prosto dostopno PubMed, vendar je pol Elsevier tukaj našel eno dobro tržno nišo in jih je hitro kupil. In zdaj to razvijo v okviru Elsevierja, ta sistem. Elsevier seveda sloni na Scopusu. Torej, lahko poiščeš potencialne eksperte, glede na prijavo, in potem vidiš vso njegovo bibliografijo skupaj z referencami. Kolikrat je bil prvi avtor, koliko je bil zadnji avtor pri določenem področju, a ne, seveda kakšen ima Hirsch indeks, a ne, tudi to pogledaš, a ne, seveda. Zdaj, včasih celo pogledaš, če ima previsok Hirschov indeks, rečeš, no ja, ta pa mogoče ne bo imel časa, a ne, pa poiščeš mogoče z njegove raziskovalne skupine nekoga mlajšega, ne, ali pa lahko eventualno tudi njega zaprosiš, če on lahko svetuje, ne, če nima časa. Torej, lahko z bibliometrijskimi metodami tudi poiščemo eksperte. To je seveda najboljše narediti, ne, ker dobiš dejansko eksperta za neko ožje področje, ki je pa se na to spozna. To je tudi problem ekspertnih ocen. Področja so postala tako specializirana, da je težko včasih najti nekoga, ki je bil primeren. Seveda, največji problem je Slovenije. Pač mehna dežela, no, samo v Evropi vidite, kako smo pikica, ne. To ne pomeni seveda, da znanstveno nismo močni. Ne o tem govoriti, ne, Slovenija v znanosti zelo uspešna, tako po številu objav kot odmevnosti teh objav. Ampak ni pa dovolj vrhunskih strokovnjakov, ki bi lahko res objektivno ocenili vse znanstvena področja. In zato je seveda kombinacija bibliometrijskih in teh kvalitativnih ocen še toliko bolj pomembna in pa seveda uporaba
bibliometrijskih metod za iskanje recenzentov. Ne? Torej, da nimamo nek nabor recenzentov, ki so pač obladajo vse, takih ekspertov ni, a ne? Ampak da se vedno sproti prelagajamo in se lahko, kot je prej kolega dobro opozoril, a ne? Koliko jih rabimo, verjetno najmanj tri, a ne? Idealno bi bilo pa 7, ampak vem, da teja ni moč doseči. No, s tem smo tudi zaključili to temo o povezavi kvalitativnih in kvantitativnih ocen.